To je oddaja na Coinu, portala Decrypt in z vami sva David in Stane. V njej razpravljava o Bitcoinu na preprost način. zelo po domače. Če ti je v družbi nerodno vprašati, vprašaj naju in posnela bova odgovor. Piši na info@decrypt.com. Kaj praviš, koliko? 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1. Spet imaš tihle, čist potih si spet. Normalno govor, no, tu v mikrofon. Dober dan. Bom pa tako držal. Ne, to ni treba, sem normalno govor s polnim glasom, Pa- da se te sliši. Jo. Živijo, David? Živijo. A skaj Sem. bil na obletnici? Kateri? Ja, ne vem, kjer pa imaš ti 31. oktobra? Je Martin Luther King, ali kdo je že bil? A res? Aha, možno. Bila je 17. obletnica Bitcoin White Paperja, bele knjige. Res? Ja, zakaj se reče bela knjiga, David? Bela, ko je na belem papirju, se mi zdi. Kaj pa včasih, ko so na rjavga tiskali? Je laparjava, Ja, trekasta knjiga. Ne, ampak Jaz v resnici ne vem, zakaj se reče Še jaz White to ne Paper. vem, zakaj. A ja, Pojma nimam, kdo me ne sprašuješ? Ampak dajva je povedati. 31. oktober 2008 je bil en pomemben dan, ne? Kaj je Satoshi takrat nam dal? Satoshi Luther King. Ja, vsem nam je dal kaj? Bančen račun, ki ga noben ne more ugasniti, ki ga noben ne more cenzurirati, Tako je, in nam je dal denar, ki ga noben ne more dodatno printati. res je. A ni to nekaj najlepšega? Zato smo mogli praznovati, ne pa tvojega, kaj že Martina Luthera Kinga, kaj že praviš. To. A pa se ti kaj spomniš, kaj je bilo v tej beli knjigi? Oziroma, kot je sploh izgledal? Ne, sam povedal je, kako naj bi Bitcoin deloval. Ne? Ja, v bistvu je poslal mail, ne? Na neko mailing skupino, o čem je govoril. Rekel je, delal sem na tem novem sistemu elektronskega denarja, ki deluje izključno peer-to-peer in ne potrebuje nobenega, ki mu je treba zaupati. In objavili so belo knjigo na bitcoin.org, ampak ne tja id gledat, pa idite na bitcoin.si. Zato, ker tam je angleška in slovenščini. slovenska. In, ja, 9 strani, če se ne motimo, ne? Ja. Je white paper. A ni simpel. Napišeš na 9 straneh vse o sistemu ekonomskemu, mislim, monetarnemu in plačilnemu sistemu. Koliko ima pa naš bančni račun? A specifikacije, misliš? Ne, teh, kako se reče v slovenščini, terms and conditions, pogoji to čaka, uporabe. Pa druga stvar. Pogoji uporabe. Pa verjetno Ampak znotraj teh pogojev se sklicujejo še na druge pogoje, ne, in zakone, Zakonodaja, in ne vem ja. kaj, tako da če bi to vse sprintal ven, bi imel, ne vem koliko, 100 strani ali Se pa res, še več. sej, naše posedovanje denarja je vezano tudi na lokalno zakonodajo, pa to je enih strani na tone. Na fascikle. Absolutno. Oh, shit. Absolutno. V primerjavi z 9 stranmi white paperja Bitcoina, nenormalno. Ja. No in kaj so bile glavne stvari, ki jih je povedal v tem mailu? Da dvojno porabo preprečuje samo omrežje peer-to-peer, da ni potrebe po posrednikih, da so udeleženci lahko anonimni, da nove enote nastajajo prek hash-cash style proof of work, se pravi prek hash-cash, kaj rečeva, rudarjenja, Ja, se pravi, da je treba predložiti dokaz o delu, dokaz o porabi električne energije, in da ta isti proof of work hkrati ščiti omrežje pred dvojno porabo. ja. Torej, to je bila, če se jaz ne motim, prva stvar na internetu, ki se jo ne da skopirati. A res? Ja, No, ne vem. možno. Ali pa prva resna, zdaj veliko vredna stvar na internetu, ki se jo ne da skopirati. To je pa res. Ja, Če se motim, naj popravite. ja. Vsi strokovnjaki, prosim. In kaj je pa je pa v bistvu en paragraf malo daljši napisal. 6 stavkov. Čista peer-to-peer različica elektronskega denarja bi omogočila, da spletna plačila tečejo neposredno od pošiljatelja do prejemnika, brez finančnih posrednikov. Bistvo, ne? Direktno, med nami. Digitalni podpisi rešijo del problema, a glavne prednosti izginejo, če je še vedno potrebna zaupanja vredna tretja stran za preprečevanje dvojnega trošenja, dvojne porabe. Predlagamo rešitev, ki temelji na peer-to-peer omrežju.
Transakcije se časovno označijo, tako da se jih hešira v neprekinjeno verigo proof of work, se pravi dokaz o opravljenem delu. Ta veriga tvori nespremenljiv zapis, spremeniti ga je mogoče le s ponovnim izračunom celotnega dokaza dela. Najdaljša veriga ni le dokaz zaporedja dogodkov, temveč tudi dokaz, da prihaja iz največje združene računske moči. Dokler pošteni udeleženci obvladujejo večino moči, ustvarjajo najdaljšo verigo in prekašajo morebitne napadalce. Omrežje potrebuje le minimalno strukturo. Sporočila se pošiljajo po principu najboljše možno, vozlišča pa lahko prosto vstopajo in izstopajo. Ob vrnitvi preprosto sprejmejo najdaljšo verigo kot veljavno zgodovino dogodkov. Kaj to pomeni? To pomeni tudi, če ti imaš novd doma, zmanjka elektrike ali karkoli že se zgodi s tem novdom, crkne, ko ga spet vzpostaviš, se naložijo tisti manjkajoči podatki. Manjkajoče transakcije od takrat, ko si izgubil elektriko, do danes. Ja? Ja. In lahko spet začneš. A ti veš, da v white paperju angleškem ni omembe besede blockchain? Ne. Ja, omenjena je time chain. Ja. Torej, veriga časovnih blokov, ne, se pravi, ali pa zapis časa. Zapis časa, kako naj temu rečemo, časa transakcije. Ali kaj? Pa mogoče časa, kot tazga. Ne, če ni transakcije, se nič ne zapiše. Transakcije mora biti, ampak pomemben je čas, vrstni red transakcij. Drži. Pa si glih to, ko si rekel, da se pravi o času, pejte na Nostr prebrati, no pa tudi, če ne boste šli na Nostr. Na Nostru je zdaj Gigi objavil svoje delo Bitcoin is time. Ta je pa samo v angleščini. Drži. Prevede ga pa ChatGPT. Ja. Ali pa kakšen drug GPT, ali pa chat, ali pa cheat GPT. Ali pa ne vem, žena, ki zna dobro angleško, pa ti prevede. Hey, by the way, a si slišal, da ChatGPT ne bo več dal nasvetov o izdelavi kaj bomb? A ne? Ne, kar nekaj bodo cenzurirali. Kaj že? O zdravilih pa o... Ne vem. 3 ali 4 stvari bodo zdaj cenzurirali in spomnim se, da je Erich Voorhees, tudi bitcoiner, lastnik Shapeshifta, objavil, da Venice AI pa ne bo cenzuriran in da zdaj je čas za ali lokalne LLM ali za Venice AI, ki se ima za necenzuriran AI. Ok. To nisem zasledil, sem pa zasledil, da bo pa dovolil zdaj pornografijo. To pa mislim, da bodo plačljivi tiri, ne? Pojma nimam. Mislim, da ja. Se pravi, kruha in niger folko, ne? Da ne kdo spet kaj razmišljal. Ja. Ej, kaj pa na drugi strani, na temni strani denarnega sveta? Kaj počne gospa Lagarde? Gospa Lagarde? Ona je kaj že I have good news for predsednica. you. Hello. Hello. Aha, Hello. živa. Hello. Dajmo jo poslušati, no. A če pa ima? Daj no, da pove. I have good news for you on the digital euro front. Today the Governing Council has decided to move ahead on the next and final phase of the preparatory work for the digital euro. The other good news is that on October 23rd, Kaj bo do konca poslušala? has asked us and all those involved to accelerate the process so that we can roll out the digital euro as early as possible. This is important because as much as banknotes will continue to circulate, we want cash to be in the form of digital euro as well, so that you can circulate banknotes and click cash with the digital euro. More work is going to be done in the next few months, and if we receive the approval by the European Parliament in the course of 26, we'll be able to pilot the digital euro as of 27. And if the pilot is conclusive and positive, it will be a formal rollout in the whole of Europe in 2029. This is a big project because the euro is our currency, your currency. It brings us together. It's a symbol of trust in our common destiny. So off we go with the digital euro in that next and final phase of the preparation. Lepo je povedala.
Si videl? Ja. A smo mi kaj bili sploh obveščeni, a smo mi kaj glasovali, a smo mi kaj hoteli? Nihče nas ni nič vprašal. Nihče nas ni nič vprašal, niti nismo izrazili želje po digitalnem evru. Mi smo nekako kontra temu, ampak kako to misliš, da kar prije do tega, da se oni med sabo tam en drugmu govorijo, kaj je treba narediti? Ja, kaj pa vem, verjetno oni že vejo, kaj je dobro za nas. Zaradi tega. Saj je povedala, ne, da to je za naše skupno dobro, ali kako že za našo prihodnost, če se ne motim, je rekla, ne? Za našo skupno prihodnost. Tako, kot simbol naše skupne prihodnosti, no upam, da ne bo tega. Ja, ampak se bomo skupaj v zaporu na odprtem. Ne, dobro. Skratka, plan gre naprej. 2026, ne, je rekla, da mora nekdo spet potrditi, ker ne bomo to mi. In potem 2027 začnejo z pilotom, 2029 pa mislijo lansirati. Kaj pa, če do takrat Evropa sploh ne zdrži? Ja, zelo močno upam, da bo tako. Ne? Orban že rine ven. Odlično dela. Hej, no, ampak tukaj si navedel tudi eno temo, denar kot orožje. Janška, videl sem na 24 ur en zanimiv članek. Ne bi pričakoval, da bo objavljen v Mass Media. Kaj pa pravi? Je tole bil kaj bi to gospod Rikards. Trdi, da je denar orožje in da je, v bistvu gre za finančno vojno, ne? Zdaj, v zadnjem času, kjer države namesto tankov uporabljajo svoj denar, surovine, sankcije, ki jih poznamo zdaj, Evropa, ZDA proti kar neki državam. Mi se tega zavedamo že, ne? Mi, ki smo v Bitcoinu, to že dolgo vemo, da denar je orožje. That's why we need the CBDC digital euro. Točno tako, a ne? Zakaj gremo tja? Zato, da bo nadzor, ne? Seveda. No in ja, gospod v bistvu zelo lepo pove, kaj se da z denarjem narediti, kako lahko tam močne države, predvsem dolar, vpliva na vse ostale države na svetu. Kaj pa on šteje kot orožje? Sorry, kar dokončaj. No, on šteje kot orožje, poleg denarja kot tazga, surovine, vpliv na dobavne verige, premoženje kot tako, ki ga lahko zamrznejo. Freeze. Freeze. Tako da to je vse, kar se dogaja. Ne? Pa vse to se ne dogaja samo v zadnjih, ne vem reči, 5 let. That's why we will have digital euro to freeze. Tako. Pa pobrali vam bomo vse. Ne? We can just freeze. Ja. And then you freeze. Ja, then you freeze. No, kar me je pozitivno presenetil, priporočila njegova za Slovenijo. Ne? Ja. On pravi, da ne stopimo iz EU-ja in opustimo evro. Si predstavljaš? Si predstavljaš ti to? Vse nevladne organizacije v trenutku zaprejo. In da se ne naslonimo na dolar. Pa da ne kot rezervo se zatečemo še k zlatu. Kar je zelo recimo. V redu. Ne? Glede na to, kar je trenutno. Ne? Definitivno dolar še nekaj časa bo imel to prevlado, ki je sicer zgublja, ampak kar nekaj let bo dlje, kot pa evro, po moje. No? Verjetno. Sploh pa to v SDA, ne? Tako da ja. Kaj vas tega zaključila? No, imamo nekaj držav v Evropski uniji, Češka, Poljska, ki imajo svojo valuto in nimajo teh naših težav. Tudi njihovo gospodarstvo se kar dobro razvija, tudi države se malo boljše razvijajo. Kot in ena in druga, ja. So zelo uspešne. Ja. Tudi Romunija, ne? Čeprav Romunija je zdaj poklekala in je sprejela evro. Ja. Ne, Bolgarija. Sem zamešal, a bila Bolgarija? Bolgarija. No, pa je bila Bolgarija. Čeprav veš, Čehi so tudi zelo nezadovoljni z novo izvoljeno populistično vlado. Seveda, večina bo, vse vlade bojo več ali manj populistične, so in bojo. Bo zanimivo spremljati, če bo šla Češka v evro, če bodo to dosegli s to novo vlado. Jaz mislim, da jim ne bo ratal, zato ker bo prej evro razpadel. To so pa že špekulacije. We will freeze you. You think with your own head. This is not allowed. Ja, sej. Freeze. Si želite bolj razumeti ta kriptosvet in kako si pomagati z Bitcoinom?
Vas zanima, kaj so to kriptoprevare ali pa morda ne razumete vsega, kar slišite o oddaji na Coinu? Fantje na portalu Decrypt vam vse to razložijo tako, da vam bo vse jasno. Že v 1 ali 2 urah boste na svet financ gledali drugače in bili z Bitcoinom bolj po domače. Obiščite portal decrypt.com in se prijavite na izobraževanje. Če pa vas zanima trgovanje kriptovalut in kako priti do ogromnih vsot denarja, vam ne znamo pomagati. To počnejo špekulanti, bankiri in drugi prevaranti. Mater. Te gremo naprej. No, zanimivo, no? Lepo, da je bilo to na 24 ur, Ja. ampak na MMC, se pravi na tej televiziji nacionalni, Ja. je bil pa tudi prispevek, kjer se je pojavil naš prijatelj Toni o eni piramidni shemi, Drži. pa ne njegovi, a ne? Da ne bo pomote. Ne, njegove, absolutno ne. Ja, je pa komentiral, poglejte si, ampak ja, tisti, ki ste naleteli, ali pa ste mogoče imeli celo izkušnjo z Lyconet, prej Lions, če sem prav pogledal, so prišli do težave, ko denarja ne bojo mogli ven dobiti. Šlo je praktično za piramidno shemo, za mrežni marketing, že od 2-3 pod različnimi imeni so se šli. Ogromno ljudi je v to vložil svoj denar, no, zdaj so prišli do končne točke, ko denarja ne bojo dobili nazaj. Ojoj. Kaj bi to že kje je slišal? A? No, meni je bilo predvsem zanimivo, da so poklicali iz RTV Slo predsednika Bitcoin društva. To se mi zdi kar pomenljivo. Ja, lepo. Pa tako je imel, hudi je imel, pa gor B kot Boris. Boris Ja. Jelcin. Ja. Ja, veš ti kaj, tele cene zadnje mesece, pa let, dve, skaj sledil, so šle malo tako, kakor malo gor. Sledim jaz stanje v moji denarnici, ki gre bolj dol. Aha, Kar precej več zapravim za ene in iste stvari, kot sem v preteklosti. In, ja, vemo, očitno ne kupuješ ta pravih stvari. ampak res, Ja? res. Če bi kakšne, kaj se jim, računalniki so verjetno, imajo isto ceno, ali pa so cnej. Se celo padajo, pa Ja, no. televizije tudi. Ja, Sem res. napačne stvari kupuješ. Jaz nimam televizije, mogoče pa mogo eno Ja, kupiti, no. pa jih spremljati. Recimo RTV Slo, kjer je Mateja Čalušič rekla, da poročilo kaže, da je ceno dvignil vsak člen v verigi regulacije cene hrane. Kaj? Kako to misliš? Ja, za dvig cen hrane so odgovorni verjetno trgovci, kmetje in ostali lumpi. Drži. Predvsem trgovci, mislim, da je bila prva stvar. Ne? Če se spomnite, kakšen 2 let nazaj se je začelo o tem, ali pa 3, ki je bila pač vidna, konkretno vidna inflacija tistih 3,1%, ki je bil dejansko 20, 30 ali pa 40, so bili prvi krivci, seveda trgovci, ki so dvignili cene. Pa pol majstri, ki so dvignili cene. Ne, oni, ki so imeli na koncu stik s kupcem. In te naši frajeri so rekli, bomo mi to zdaj pa malo pogledali, ne? Pa bi regulirali mi te cene. Ne? Ker mi lahko reguliramo cene, ker to se je v zgodovini dokazalo, da je vedno bilo odlično, zelo dobro je vplivalo na trg, ki ga potem ni več bilo. Ne? Vpliv je bil. To ne moreš reči, da ni bil. To so otroci Jugoslovanov, kjer so v Jugoslaviji so ravno to počeli, pa zdaj spet to počnemo. Ni to žalosten? Ja, je. Skratka, kaj so ugotovili? Ne? Da niso bili trgovci tisti, ne, ta zadnji v verigi, ki je samo te, ki so dvignili ceno, ampak so bili vsi v verigi, ki so dvignili ceno. Kako moraš biti neumen, da razmišljaš na način, da je samo na koncu dvignil ceno? Pa jaz ne vem, a so res tako neumni, zakaj to sploh zine v javnosti? Ja, zato, ker jim pač res ne razume. Ja, tam jim dajo briefing in prebere tisti in prebere javnosti. Jaz ne vem, kaj. No pa poglejva to inflacijo. Vsaka ima 2 celice, pač ne more tega reči. Ne? To je res. Ja. To je res. Inflacija je bila pa samo 3,1%, če se ne motim, na letnem nivoju oktobra. Ne? Ampak a je tako, kot v Ameriki, tudi pri nas izključen vse, hrana, obleka, ogrevanje? Mislim, da ne čist, čeprav ogrevanje pravijo, koliko je bilo, nekih 6% ali nekaj tasga. Ne? A res? Je šlo gor. Ja, hrana je šla 6,8, kolikor berem.
Stanovanja, vode, električna energija, plin, gorivo 4,2, podražitve v skupini zdravstvo 5,5, restauracije in hoteli 4,7, alkoholne pijače in tobak 3,7, to je bilo vse več kot 3,1. A se ti ne zdi, to, ko sem prebral? Ja, lej, Kako to gre skupaj? Je že matematika toliko cajta računala, da je izračunala to, kar je treba zračunati. Ja, valjda, une tvoje televizije so vsake kupil 16 televizij To. in poje, ne, povprečna, ne, je pa nižja pa. Ja, vidiš. Skratka, ja, 3,1. Zanimiv. Tako, kot sem že rekel, ne, zdaj je cilj kaj, 3 do 4, a ne Kitajska bo. A že? Ja, mislim, definitivno ni več 2. You will freeze. Ja, friz, ne vem, kva bo za friza, če ne vnačil v denarnic. Ej, kaj pa je s tistim predlogom o chat kontrolu, o danskem predlogu za nadzor vseh komunikacij na naših telefonih in računalnikih? Ja, to je bilo pa končno zavrnen, ta predlog, ki bi vsem nalagal to. Se pravi, so se vdali. Nikoli se ne vdajo, verjamem. To je Mislim, agenda, da. ki gre samo naprej in bojo poskušali, dokler ne bojo sprejeti to. In enkrat, ko bomo premalo pozorni, se bo to zgodilo. Ampak Ne vem, veš, a kaj ste je kaj dobro? pošiljali? Upam, da ste kaj pošiljali, no, tem našim poslancem. Ja, vse verjetno bo treba še kdaj poslati Ja, kakšno ja, pismo. zelo malo. Ampak veš, zakaj je to dobro? Zakaj? Ker nama dajo cajt, da bo naredila že končno tisto Ja, epizodo o imaš prav. zasebnosti. Imaš prav. Naberava Se vere. bo. Malo nama bova, ja. No in kaj zdaj njihov predlog, ki so videli, da ne bo šlo čez, ne? Da bi pa to bilo samo prostovoljno, bi firme to delale. Ne? In se vemo, kaj pomeni, ko je nekaj prostovoljno. Ta velike bojo itak prisilili, da bojo izvajali to in bo praktično to zdaj ratalo to. A ne? Čakaj, pol moramo hitro narediti epizodo o Ja, zasebnosti. ne vem, mogoče naslednjič. No, deva Kaj ti se misliš? potruditi. Nič ne obljuba. Pejva se premakniti malo bližje, no? V Nemčijo. Kaj je bilo pa tam, ti kaj veš, kaj je bilo v Nemčiji? Ja, ta njihova popularna populistična desna stranka AfD predlaga državne bitcoin strateške rezerve. V redu. Dobro, ne? Ja, mogoče se Janša mogel tudi kaj obrniti v to smer. A? Ne? On se obrača v smer, ki je njemu dobra, ne pa A ki ja, je dobra za ljudi. ja. Mogoče bi z bitcoinom izgubil dobil bi verjetno kakšen volilni glas več, ki ga bodo te trenutna vlada izgubila zaradi katastrofalnega predloga o zakonu, ampak verjetno si pa ne želi bitcoina, ker bi s tem izgubil malo vpliva, malo moči. Ja, sem ne vem, če razmišlja tok delc sploh. Ne. Tako, kot si rekel, to je samo za... Pa misliš, da on razmišlja? Pa kaj pa vem, lej. Ali na intuiciji do 88 naprej, pa na neki inerciji. Ne vem, to ne vem, no. Kaj že razmišlja, no. Če je to dobro za nas, pa... To je pa drugo. Je Ne? pa druga stvar. Ja. Ampak, glej, že to, da se omenja Bitcoin, pa ne vem, je to slabo. Jaz mislim, da je to vseeno dobro, ne glede na to, da do tega si predstavljam, da ne bo prišlo. Ampak ni Nemčija ravno prodala 50,000 bitcoinov po let? Točno tako, točno to. 50,000 jih je prodala, zdaj bi pa kupila. Ne? Mislim, no, oni bi kupili. Ne? Če bi res kupili, je druga stvar. Zdaj govorijo, da bi. Točno, tudi oni še niso na oblasti. Ne? Ne. Zdaj so, mislim, da celo prvi po raziskavah. Glede tega jim dobro kaže, no, ampak vseeno. Verjamem, da bo kar težko, da bojo oni dobili, kar volitve ne bo šlo tja. Ma res, spustil politiko. Čeprav prej sem omenil naše politike in katastrofalen predlog zakona o obdavčitvi kriptosredstev. To je reklama za Bitcoin Shop. Mater direkten. Kaj pa tam dobiš? Ledger, Trezor, Bitbox, kar si zaželiš. A to so denarnice? Strojne denarnice. Še kaj? Knjige, recepte, križanke, kape, šale. Kakšne šale? Slabe, kašne pa. www.bitcoin-shop.si Ali www.bitcoin-shop.si.
Se spomniš, ko smo se držali za glavo, oziroma se še vedno držimo za glavo ob misli, da bo država izvedla popis premoženja, popis vseh kriptosredstev na način, seveda z vsemi našimi osebnimi, da bi vsem našim osebnim podatkom pripeli vse naše premoženje z naslovi vred, ne? Ja. A si slišal, da je Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin ravno kar izgubila skoraj 900 000 emšov, naslovov, imenov in priimkov in davčnih številk Slovencev. Ne. Ja? Kako, Nekdo jih je obvestil, vse te podatke je nekdo, ali pa več Našel. njih, ali pa je nekdo našel na spletu. Se pravi, Okej. večinoma gre to za pridelovalce, kmetovalce, se pravi tiste ljudi, ki jih najbolj potrebujemo v naši družbi, je seveda Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin imela v svojih nekih evidencah, ki jih je izgubila. Do njih je imela omogočen dostop, premalo zaščiten, in nekdo je to bazo najdel in upravo opozoril na možnost zlorab. Seveda, zdaj to rešujejo, skočili so v luft. Na srečo, oziroma direktorica je podala odstop, kar je presenetljivo. Okay. Morava tudi pohvaliti te naše levake, ker že velikih je odletelo, ampak so prekrški res katastrofalni. Medtem ko med kvazi desnimi vladami nihče ni odstopil za kakršnokoli stvar. No, v glavnem, predstavljajmo si, da bodo vsi podatki, če jih bo država zbirala, o naših naslovih, na katerih so kriptovalute, ravno tako prej ali slej na temnem ali pa na svetlem spletu. Jezus, ja. Res glavobol. Mislim, Torej, človek se Kjerkoli. vpraša, kaj prijaviti, kako prijaviti, zakaj bi sploh prijavljal, ker itak ne znajo varovati nobene skrivnosti. absolutno. Vsi podatki, ki so naši, osebni, ki so v državnih, javnih, državnih bazah, bojo ali pa so že bili Ali pa še ne vemo, da so. tako skekani. Ne? Ja. In več, ko jih bo, večje težave bomo imeli. Ne? In seveda, kako pa lahko kontroliraš, oziroma potreba po čez dalje večji kontroli, je tako, da pobiraš čim več podatkov, ne? Da čim več lahko predvideš tudi vnaprej, kaj se bo zgodilo z ljudmi, kaj bodo počeli. In te podatki, ja, ki jih dobijo, da ne pravi, to, če jih samo preprodajo, da gre za oglaševalske namene, je še najmanj. Ne? Ja, res je. Za kaj drugega je bolj problematično. Ne? Res je. No, Ampak primarno, zakaj jih sploh potrebujejo? Ne? ja. Že tako. Govoriva o zakonu o kriptovalutah, pa tudi... Ne samo to, pa tudi generalno, širše. a jih res potrebujejo. To je res. Zakaj jih potrebujejo? In ta, kako že, informacijska pooblaščenka ali pooblaščenca ali whatever. Ne? Je dobra služba, zato jo imamo. Ja, to pa res, to bo imaš prav, ja. Ja, verjetno dobro plačana. Ja. Ja. Tukaj, kje so tukaj, ne? Sej vem, da so oni so neke akcije naredili, ali niso. Pojma. Prijava je bila, ali kako ni bilo. Prijava se pa se praskajo nekje po glavi in rešuje. Ja, okej. Ampak, če so podatki enkrat že zunaj, če so na dosegu ljudi, ki bodo z njimi kaj zaslužili, je priložnost zamujena. Ok, zdaj pa ena resna tema. Me prav zanima. Sprašujejo me, tebe sprašujejo, verjetno te, no. Kdo je najboljši trader? Ne, mene sprašujejo, ker mislijo, da sem jaz najboljši trader, a jaz sploh ne tradam. Aha. Ja, jaz tudi ne. Pa je pa mogoče to Zato pa najboljši. sprašujejo. Ker mislijo, Pa sprašujejo. da vejo, kam bo šel trg. Ne, ampak dejansko, ne. Jaz ne vem, kam bo šel trg. Ti ne veš? Ne. Jaz tudi ne. Včasih še zase ne ne. vem, kam grem. Pa zakaj? Ne, fascinantno je to, ne, da vsa ta leta, ko spremljamo te zadeve, pa kupimo kakšen satoši, najtežji del, dober tek. No, sem se spozabil. Ja, da. Najtežji del je to, ne. Kupaš, pa rečeš, a sem zdaj ta prav cajt kupil, a sem prehiter, a sem prepozen.
čak, zdaj je šel pa market gor, dol, moram zdaj prodati. In to nas skozi glavni, ne? Pa kar težko ti je to držati. To, kar mi si govorimo, dajmo to držati, pozabiti, to je dolgoročno, ampak skaj te nekaj žre. Zakaj? Jaz sem zdaj klej nemeren, ker nič ne delam s tem. Ne? Ko ne vem, smo sam deci taki, večinoma predvidevam, da smo taki, da nas celo žre. Jaz bi nekaj bi delal, ne? Jaz bi bil koristen. In jaz vem, kam bo šel trg. On sicer ni vedel, pa on tudi ne, ampak jaz bom pa siguren vedel, ker sem pa še graf pogledal in jaz sem bolj pameten. David, preveč se sekiraš. Ja, To je res verjetno skušnjava, ki jo vsake tok, ki podležemo, verjetno vsi vsake tok. Ampak ugotovila sva, da je najboljš narediti nič. Druga skrajnost pa je, da daš to delati AI-jem. In nekdo je naredil spletno stran nof1.ai. Okay. Kaj bi to lahko pomenil? No fucking one AI ali kva? Možno. In nekdo je dal AI tem modelom $10,000 realnega denarja, Okay. ki so ga trgovali na realnih platformah. Vse to je predstavljeno, kot sem rekel, na spletni strani HTTPS brez www, ampak ker nof1.ai bo dala link v opis epizode, kjer je prikazan, kako so AI modeli trgovali. In veš kaj? Povej. Dva modela sta bila zelo uspešna v sredini tega obdobja. Obdobje se je začelo 18. oktobra in 3. novembra končalo. Okay. Končala sta pa samo dva... 2,5. Ne, samo eden je končal pozitivno. Oziroma je prehitel Bitcoin. 4 modeli pa so naredili krepko izgubo. Torej, to so modeli, ki imajo vse možne podatke, ki imajo hitrost analize neprimerno večjo, kot jo imamo mi ali pa kot jo ima nek kolektiv ljudi, pa so vsem pridelali izgubo. Ni to zanimivo? Ja, zanimiv. To je to, vidiš. Mi smo kot AI. Naša procesorska moč v možganih to brni, noter, gmele. Točno in, to. In vidiš, kaj se zgodi? Na koncu prijemo do istega. Ali zajebemo, ne? Ali pa imamo kaj, 1% plusa Ja, meni se res... skozi čas tradanja. A ja, pa še na FIE smo pozabili. Ja, meni se res to skozi dogaja. Skozi mi neki brni v glavi, pa ne vem, kaj je. Ja. Pa ni računanje. Sam brni. Skratka, najboljši traderji so tisti, ki držijo. Ki dajo mir. Tisti, ki so mrtvi, so pa top traderji. Ne? Ti da se to še namiguješ. Mogoče. On je najboljši trader Bitcoina ever. Drži. Ti kaj bereš? Pa ja, stalno nekaj preberem. Zjutraj nogavice, pa tiste rozine iz kosmičev prezajte. Ne, no. A kaj knjige bereš? A ja, knjige sem pa bral, veš, tista bralna značka, Cankarjev pokal v hitrostnem branju, ali kaj je že bil. Kaj pa če povem, da imamo v slovenščini kratke knjige, ki razlagajo Bitcoin? Res? Ja, v Bitcoin knjižnici jih lahko kupiš. S kodo na Coinu dobiš 20% popust na posamezno knjigo. Popust? Ja, popust. Pejdi na www.bitcoin-knjižnica.si in ne pozab kode na Coinu. Čakaj, si zapišem na Coin, www.bitcoin-knjižnica.si. Ti rabiš očala, se mi zdi. No in če daš mir, ne, imaš Bitcoine na svoji denarnici. Pa sva spet pri njih, ne? Lej. Kako pa imaš to? kakšne novosti, pa novice? Veš, da je Phoenix Wallet, ki smo ga tudi že večkrat omenila in ga priporočava kot Lightning Wallet, pa tudi kot Bitcoin, ta software wallet, ne, za pocket money, se pravi za majhne zneske, s katerimi kdaj kaj plačamo, je naredil eno posodobitev in sicer omogoča Taproot kanale. Taproot je pa protokol, ki zapisuje transakcije v blockchain na način, da so med sabo vse enake. Se pravi, se poveča zasebnost tukaj. Ja, ne ve se, ali je nekdo uporabil multisig, ali je bil odzad kakšen smart contract, ali je samo nekdo zaprl kanal in je z Lightninga šel spet na on-chain. No, to je super, ne? Ja, to so kar updatani, se reče po domače, ne? Okay. Updating, ne? Ja, to lepo si povedal. Predstavili so nekaj cenejše
predstavili cenejše. so nižje provizije. Zaradi tega, ker so naredili optimizacijo, ne? To je na račun tega. Pa zdaj denarnica na telefonu ponuja več akauntov, več denarnic. Okej. Ti eno zase, eno še Aha, za ni, ženo. ni samo to, da ima zdaj... Ne vem, kako so rešili. Ti si pa poletom Satoshi. Mislim, da ni... Ja, oni so šli na custodial pa non-custodial, v Phoenix, ki je vedno non-custodial, in pa zdaj ponuja več računov ali pa več denarnic. To je zanimivo. Mislim, da ne podpira več SID-ov, za kar ni potrebe, kar je super. Okay. Sprav so v bistvu več računov na nek način. Tako. Razumem. To je kar... No, se to je boljš, ne? Ja, to je boljš. Ne, žena nabira, jaz pa imam pa... Tako. Ne, to je v redu. Pa še zanj smo menili tisto dobro varianto ustvarjanja SID-a z strojno denarnico, se pravi, da si... Nisem še probal. Ja, dej, sploh ti ni treba backupirati SID-a, to je res dobro. No, zdaj smo pa pri novosti pri strojnih denarnicah. Ja, ena zelo dobra. Ja, en uporabnik na internetu je komentiral to Dorseyjevo Kaj že Bitki denarnico, to je denarnica brez zaslona, ki jo je naredilo podjetje Block Jacka Dorseyja, bivšega lastnika Twitterja, Bitcoinerja, modrega moža, ki pa meni nerazumno in mnogim nerazumno prodaja to Bitki denarnico, ker nima zaslona. No in en tip se je zdaj javil na internetu, na Twitterju, na X-u, da... Na slovenskem internetu. Na slovenskem, dolenjskem internetu. No, mi že mir. Na X-u je rekel, da mu je Bitki crknil. Po 6 mesecih jo je potegnil ven iz predala in Bitki ni več delal. In to je Dorseyja. In je klical Dorseyja. Jackie, kaj pa se... Ne, to je slabost denarnice tudi v tem, ker ima v sebi baterijo in je denarnica crkljena, baterija se lahko napolni, denarnico raznese, kot je razneslo že veliko ledger flexov, lahko pa enostavno neha delati ali pa se preizprazni. Mogoče uporabnik tudi ni bil najbolj potrpežljiv, ker nekatere baterije se začnejo polniti šele po priključitvi, ne vem, lahko tudi po 24 urah, ampak glede na to, da je to zelo majhna baterija, bi rekel, da je človek hitro prišel do zaključka, da je baterija crkljena in s tem je crkljena denarnica. Kako, če nima on backupa takega, ki ga lahko prinese na drugo denarnico, o čemer sva govorila zanč, ne vem, kako prišel do svojih sredstev. Mislim, da je celo Bitki tak, ki ne podpira BIP39. Oziroma ga skriva, ne pokaže ti ga. Ja, ne veš ga. Ja, precej bedno, ne? Torej, ne kupiti strojnih denarnic brez zaslona in težko priporočava denarnice z baterijami, če jih nimate v rokah vsak dan, da spremljate, kaj počnete, kako je živa ta baterija in če nimate backupa, ki je kompatibilen z ostalimi denarnicami. Ja. In backup je treba vsake toliko preveriti. Ker če smo ga enkrat naredili, pa ne vemo čisto točen, kje je, pa ne vemo čisto točen dela, dobro ga je vsake toliko preveriti. To je taka zdrava praksa. Če ga shraniš na Google Drive, je v redu? Ja, na Google pa ga pošleš malo prijateljem, da ga še oni čuvajo, to je čisto v redu. Ja, ne? Daj, da kdo res to naredi. Pa na Gmail ga pošleš. Nehi se hecati, ker bodo začeli pošiljati te besede. Rečemo pa info@decrypt.com. Če pošljete tja, bova preverila, če je ta prav. Tako. Dobro. Malo še kaj? Nimava, ne? Skratka... Ja, mava. A je mava? A veš, poznaš oziroma se spomniš Samuraj ekipe? Ja. Samuraj mixer, se pravi storitev, ki je mešala transakcije na način, da jih on-chain, blockchain analitske firme niso prepoznale oziroma niso mogli pripisati lastnikom. No, te razvijalce so pred kratkim v Ameriki zavrli, zdaj pa obsodili. Obsodba se glasi... No, v bistvu še niso obsodili, na sodišču so. Ja, ampak ni bila obsodba 60 mesecev zapora in $250,000, je to predlog? Ne, mislim, da se išče ta kazen, zdaj pa mislim, da je postopek se začel. Tako se mi zdel. No, v glavnem, na sodišču se je pa razkrila ena zanimivost, ki jo je izpostavil seveda konkurent, ki je bil večkrat kritiziran strani Samurajev,
Moramo vedeti, da so bili samuraji kar taki lumpki, oziroma neprijazni fantje, ne, taki malo grobi, ki do konkurentov niso šparali pohval v narekovajih. No in kreator Wasabi Walleta je objavil, da so na sodišču morali razkriti, da so samurajevi nodi vsebovali X pube, se pravi javne ključe uporabnikov. Se pravi, to je Nekdo, ki to ima, lahko praktično sledi transakcijam. transakcijam, tako. In je to nezasebna praksa. Mislim, praksa, ki kako se temu reče, no? Tega se moramo izogniti. Ne koristi zasebnosti. A ne? Tako. Samurai Wallet je bil pa hkrati storitev, ki naj bi povečevala zasebnost. A ne? Ja. No, moramo pa tudi priznati, da če bi pa laufal vsak svoj node, ali pa samurajev dojo node, se pa temu izognemo. Ne? In moramo še povedati, da je čisto ista situacija, tudi če smo mi priklopljeni na strojno denarnico od nekega proizvajalca, recimo Trezorja, pa uporabljamo Trezorjevo suite, aplikacijo, tako. Trezor tudi vidi naš IP, pa marsikaj, kar počnemo. Ne? Ledger pa to še beleži, da se ne izgubi. Ne? No, to kot zanimivost, vsako stvar, ki jo nam trg prodaja kot super rešitev za zasebnost, moramo vzeti malo z rezervo, jo malo preštudirati. Kakšno stvar lahko ugotovimo takoj, kakšno stvar ne moremo, pride pa na plano prej ali slej. Vsaj upamo. Ne? Upajmo pa in želimo vam, da vaši bitcoini in vaši zasebni ključi nikoli ne pridejo na plano. Ne prej, ne slej. Ostanite na coinu in Zberite satošije.